Kje iščete srečo? Moje ime je Aleksander in današnje coaching vprašanje je vprašanje, ki me spominja na zgodbo o dveh mačkah, ki se spoznata in srečata. Prva je hodila skozi vse možne mačje šole, druga je pa bila na ulici in vse, kar se je naučila na ulici. In ko se ti dve mački pogovarjata, opazi ta mačka z ulice, da je ta šolana mačka začela hoditi za svojim repom in se vrteti v krogu. In jo vpraša, kaj pa počneš? Veš, v naših šolah smo se učili, da se sreča skriva v repu. In vse, kar si prizadevam že vse življenje, je, da ulovim svoj rep in da najdem srečo. Druga mačka, ki je živela na ulici, pravi, tudi mene so učili, da se sreča skriva v repu. In ugotavljam to, da ko hodim okrog po svetu, ko služim ljudem, ko pomagam, ko delam dobro, ko se zabavam, gre rep z mano. Me spremlja sreča. Kamorkoli grem, gre sreča z mano. In namen te zgodbe je seveda ta, da veliko krat danes imamo formule za srečo, ki nam ne koristijo. Vabim vas, da spremljate odločitev, da boste iskali srečo na način, da boste z nasmeškom, z dobro voljo, s pozitivnostjo prenašali srečo, prenašali pozitivnost, prenašali dobre občutke na druge ljudi. V sebi imate moč, da naredite spremembo, da ste srečni in uživate trenutek, v katerem ste. Hvala in še naprej čudovit, pozitiven, nasmejan dan. Zabodite si, kamorkoli boste šli, sreča je že za vami. Sreča je že v vas. Sreča je v tem trenutku. Hvala lepa.